Ob svetovnem dnevu cerebralne paralize pa so pretekli konec tedna tudi mariborske ulice preplavili zeleni baloni. V gibanju so tako opozorili, da pripada ljudem s cerebralno paralizo enake pravice in možnosti kot vsem drugim. Cerebralna paraliza je sicer najbolj pogosta telesna oviranost v otroškem obdobju in hkrati ena najmanj poznanih. Na svetu ima to motnjo 17 milijonov ljudi. Med druščino z zelenimi baloni spoznamo Šmigocove. Boris je povsem samostojen, vozi avto in dokončal je ekonomsko fakulteto v Ljubljani. Zase pravi, da živi povsem enako kot njegovi prijatelji. Z časom, ko je otrok napredoval, smo tudi mi napredovali in vse se je spremenilo, tako da sedaj so samo pozitivne stvari v življenju, drugih sploh ni. Tudi za Agnes Kojc ni ovir, je absolventka prevajalstva in slovenščine, piše pesmi in v življenju uživa prav vsaki trenutek. S trudom in strojnostjo, če le imaš voljo, v bistvu vse da. In življenje je tudi v bistvu dragoceno in zato ga moramo tako tudi jemati na polno, ker je samo enkrat. In na pohodu je skupaj z drugimi sporočala, da si želi skupnost, ki bo vse ljudi sprejemala brez predsodkov. In nam daje v bistvu tudi priložnost, da povemo svoje mišljenje, da se oglasimo in damo vedeti, da smo tu, da smo sposobni marsikaj narediti in tudi soustvarjati harmonijo v družbi. Delamo sveto, bi sporočil to, da tudi mi, ki smo na vozičkih in določene gibalne oviranosti, ki smo prav tak del družbe, kot si ostali. Čeprav je cerebralna paraliza najbolj pogosta telesna oviranost v otroškem obdobju, je hkrati ena najmanj poznanih. Stvari so se zelo spremenile v zadnjih 40 letih, ampak so odprta vprašanja glede šolanja, glede zaposlitve, tudi na splošno, glede sprejemanja, glede arhitektonske dostopnosti in na splošno. Zato bi si želeli, da bi več denarja namenjali raziskavam in ustvarjanju pogojev, da bi ljudje z invalidnostmi lahko čisto običajno živeli.